Greenpeace ali po slovensko zeleni mir je okoljevarstvena organizacija, ki je bila ustanovljena pred 42 leti in deluje v 41 državah sveta. Njeni člani oziroma aktivisti se med drugim zauzemajo za varovanje okolja in preprečevanje onesnaževanja. Pogosto organizirajo prave pustolovske akcije. Zaradi ene od njih so danes v Rusiji obtožili 7 aktivistov. Poglejmo, kaj se je tam sploh zgodilo. Arctic Sunrise, to je ladja, ki pripada mednarodni okoljevarstveni organizaciji Greenpeace. Prav s to ladjo se je Greenpeace 18. septembra odpravil v Barencovo morje blizu Arktike na protest proti delovanju naftne ploščadi ruskega podjetja Gazprom, ki tam črpa nafto. Po mnenju Greenpeacea dejavnost naftne ploščadi ogroža severne medvede, mrože in druge tankajšnje živali. Bojijo se, da bi bil v primeru naftnega razlitja ogrožen ves tankajšnji rastlinski in živalski svet. V znamenje protesta sta dva aktivista splezala na naftno ploščad, na njo sta želela obesiti velikanski plakat z napisom Ne uničujte Arktike. To jima ni uspelo. Ruska obalna straža ju je nasilno aretirala, saj je plezanje na naftno ploščad zakonom prepovedano. Naslednji dan so ruske oblasti zajele celotno posadko, jo odpeljale v pristanišče in zaprle. Danes so 7 aktivistov obtožili piratstva, za kar jim grozi 15 let zapora. Ostali aktivisti ostajajo v priporu. Greenpeace meni, da je to nezaslišano, saj so protestirani miroljubno in nenasilno, ter da jih tako ruske oblasti želijo ustrahovati.